prvem polčasu ste dopredvidli isto ko v Škofji Loki, v nekem krču smo začeli to tekmo. Ne vem, čim je to, kak je razlog zaradi tega, ampak drugi polčas smo se zbrali in odigrali tudi svojo igro. Novi dve točki. Tako je, v Ribnico gremo po novi dve točki in upam, da bomo dobili. Hvala. Hvala.